Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci. Pomagal, svetoval, učil, opogumljal, reševal iz niti samoprevar in pasti skušnjavca. Imel velik vpliv na življenje vsakega, ki se ga je dotaknil. Njegovi bivši sodelavci ga opisujejo kot eno zadnjih, še živečih legend srednje verske šole in malega semenišča v Vipavi, ter škofijske gimnazije Vipava. Opisujejo ga kot pokončnega človeka, skoraj asketskim življenjem, doslednega, vedno čuječega ocenjevalca trenutnega dogajanja in ljudi s pogledom zazrtim v prihodnost. Naš gost je izjemen poznavalec Vipavske doline in duhovni pomočnik v župniji Šturje, Zlatomašnik, gospod Ivan Albreht. Dobrodošli, lepo pozdravljeni. Hvala za povabilo. Je pomembno, da je duhovnik legenda, da je priljubljen pri ljudeh, da ga imajo ljudje radi, ali je kaj drugega bolj pomembno? Pomembno je, da je zvest Bogu. Jezus pa je večkrat povedal, da če bomo njemu zvesti, ne bomo priljubljeni. Tako da priljubljenost je svetna zadeva, povezano z Bogom je pa tisto duhovno in to je bistveno. Tudi jaz nisem bil vedno priljubljen. Recimo tam ob papeževem obisku so vsi mediji po meni tolkli, ker sem takrat zelo ostro nastopil, ker so se v Ajdovščini norčevali iz papeževega obiska. V Postojni? V Sloveniji na splošno. Predna je prišel v Slovenijo, so za pusta imeli potem papežev v pustni povorki in jaz sem potem zelo ostro nastopil in potem sem bil in na radiju in na televiziji, povsod so se zgražali, da sem tako ostro nastopil. Je težko to za duhovnika, je bilo osebno za vas težko prenašati ta bremena medijev, da so vas nekako črnili pred ljudmi? Ne, ker jaz sem tak tip, da če se kdo nasprotuje in vem, da nima prav, ratam kar korajžen in bojevit. Tako da par mesecev je trajala ta gonja in potem je zginila. Moram pa reči, da v župniji pa od tistega časa sem imel pa precej več vpliva kot prej. Ker so videli, da me tudi mediji ne morejo zlomiti. Ste pridobili na spoštovanju? Ne vem kaj, ampak vsekakor sem imel vtis, da me bolj zares jemljajo. Nekje sem prebral, da se nekateri duhovniki zelo trudijo, da bi imeli čim več ljudi v cerkvah, v cerkvenih klopeh, potem pa vprašanje, ali jih bodo imeli tudi v nebesih. Kaj menite o tem? Ja, že star pregovor pravi, da bliži cerkve, bliži pekla. Ja, to nisem jaz pogruntal, to je že star pregovor. Torej, nobena biti v bogoslužnem prostoru in moliti ni 100% garancija, da sem res blizu Bogu. Farizeji so vse molitve opravljali, vse poste, pa je Jezus krepko po njih udrihal. In tako farizejštvo je lahko nevarno tudi za nas verne. Ja, vi ste še pred vašo zlato mašo letos v juniju vašim župljanom v Šturjah, kjer ste duhovni pomočnik, dejali, da ste še zmeraj pri vaših letih podvrženi vsem smrtnim grehom. Točno. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo iste skušnjave, kot ostali verniki. In po mojem, ker hudiču gremo duhovnike še posebej na živce, po mojem se tudi potem on za duhovnike še bolj potrudi, da so še bolj specialne skušnjave. Ni. Čist iste skušnjave imamo, kot ostali. Ste že od malega bili tako, na nek način bi rekel, kar nastrojeni bojevito, ne, proti zlu, proti vsemu slabemu, tudi proti krivici, neresnici in tako. Ja, v mojem otroštvu sem se utrdil. In to mi potem vse življenje koristi. Sicer je bilo kruto. Jaz sem rojen leta 45. junija,
In v istem mesecu so mi očeta ubili, verjetno v Teharjah. Tako da sem bil brez očeta, edinček, ker sta se dve leti prej poročila, tako da sem bil sam. Doma v samoti, do cerkve sem imel 7 km, bodi si v Žiri, bodi si v Zavratec ali pa gore. To so tri cerkve. In včasih sem šel v Žiri, včasih na gore, včasih v Zavratec vsako nedeljo. K verouku sem tudi hodil tja. V šolo sem hodil v Žiri, se pravi, sem naredil vsak dan 14 km. In to ne po cestah, ampak to so doline, hribi in tako. In tam sem se fizično utrdil. In če je fizično človek utrjen, potem je to dobra podlaga tudi za bolj trdno duhovno kondicijo. No, to vam je potem prišlo zelo prav tudi, ker ste tudi poučevali med številnimi predmeti tudi telesno vzgojo, ne? Ja. Dokler nismo bili državno priznani, to se pravi od 70 do 90, sem tam poučeval telesno vzgojo. Potem, ko je pa bila državno priznana, je pa moral biti profesor, ki ima vse diplome in papirje. Ampak so še potem rekli, da so bili po telovadbi bolj zmatrani pri meni, kot pri potem strokovnem profesorju. Menda ste zelo radi tekali, delali vaje na drogu, celo stojo na glavi, to je bilo značilno za vas. Tudi ja, še zdaj lahko stojim na glavi. Še zdaj to delam? Ma ne bom pokazal dolgo. Kdaj drugič, ne? Ob kateri drugi priložnosti. No, vaša vas dole nad Idrijo, to je neki zaselek, samo 4 hiše ali kako ali? Ne, dole ima čez 25 hiš. Danes, že takrat tudi v vašem mestu? Tudi, isto. Samo to je ura po pol hoda od ene do prve in zadnje hiše. Jaz sem dole 19, dole 20 je 2 km po pol stran od mene, ne? Tako da ste imeli do Žirov koliko? Do Žirov sem imel 7 km. 7 km, osnovno šolo. Ja. Potem pa v srednjo versko šolo v Vipavo. Ja. Kako se spominjate tistega časa? Torej, zame je bila gimnazija najtežja zadeva, čeprav sem potem bil obsojen, da sem ratal profesor. Ma je lažje biti profesor kot dijak. Ker tam si moral biti vsak dan za vse predmete pripravljen, vsak dan domače naloge. In to je bilo kar garanje. In pa smo imeli tudi kar kvalitetne, pa tudi stroge profesorje. Recimo Otmar Črnilogar je bil eden najboljših latinistov slovenskih. Potem France Kralj, ki je še zdaj živ, zgodovina. Tam sem se jaz potem tudi za zgodovino navdušil kot hobi. Doktor Požar, ki je učil na slovenščino. Tako da ti niso šinkavali ocen. Jaz sem gimnazijo zdeloval med dobrim in prav dobrim. Če sem imel trojko, sem bi že kar zadovoljen. Ja, očitno ste se zelo dobro učili in pridobili zelo dobre osnove, temelje za naprej. Kaj ti kasneje, ko ste odšli na teološko fakulteto, dokončali teološke študije, ste potem doštudirali tudi na družboslovni fakulteti v Ljubljani, sociologijo, psihologijo. Predavali toliko predmetov, da še nikoli nisem slišal, da bi kdo predaval toliko predmetov. Sociologijo, psihologijo, družbeno ureditev. Temelje marksizma. Samo upravljanje s temelji marksizma, telesno vzgojo, latinščino, nemščino, je še kaj? Ja, tako je, če si profesor 40 let, ne, to nisem ves čas. Jaz sem bil mašilec luken, če jaz kje, pač trenutno niso mogli dobiti drugega, potem sem nekatere stvari jaz sprejel. Seveda tiste, ki sem vsaj majčkono kaj poznal situacijo. Če bi mi nekaj drugega rekli, ne bi sprejel, ne, ampak telovadba ni bil problem, kondicija je bila. Sociologijo, psihologijo in te zadeve sem študiral. Verouk, no, je teološka fakulteta, mislim, da je dovolj in tako. Ja, menda ste bili v Sloveniji edini profesor, ki ste poučevali samo upravljanje s temelji marksizma in verouk ob enem. Tako. Namreč do leta 90 nismo bili državno priznani, ampak je pa država zahtevali, da se je ta predmet predaval. Čeprav, in potem sem jaz to prevzel.
In sem potem to predaval. Ma sem nič, nisem nič bal, da bom koga navdušil za to. Ker sem študiral tudi pedagogiko in sem vedel, da če človek predava nezainteresirano, zdolgočaseno, se preveč v podrobnosti spušča, je pri spraševanju natančen, potem to zagabiš. In tako sem pred, zagabiš dijakom tisti predmet. In to sem se tukaj potrudil, da sem naredil. Po drugi strani sem povedal, da sem stalno bil prisluškovan, ker smo imeli mikrofone v semenišču, v razredu. Tako da sem zelo pravoverno predaval, kar se tiče besed, kar se pa tiče govorice telesa, intonacije in podobno. Pa neprepričljivo. So pa vsi vedeli, da... da v bistvu pač to moramo dati skozi in ne žuzga. Na neki način je to morala biti mora za vas in za tiste, ki so poslušali, ne? Ma ta ja. Predmet ali kako? Jaz pri vseh predmetih sem zelo želel, da so dijaki tudi spraševali. Se pravi, če nikaj razumejo ali pa če se ni s čim strinjal, sem vedno rad, da je vprašal ali pa da je oponiral. Da smo potem začeli debatirati. Takrat sem jaz najbolj užival in takrat se mi zdi, da sem največ svojih tistih stališč in misli lahko podal. Ste torej imeli taka dialoška predavanja? No, dočim. Edino pri tem predmetu sem bil pa strašno uraden, tako da... in tako da... So pa potem rekli tisti, ki so šli potem kojakom, da so na politički nastavi, ne, kot se je takrat rekla, da so več vedeli kot njihovi oficiri. Tako da je potem, vem, da je en par bivših semenišnikov pri vojakih, so kar nekatere teme oni pripravili, kot so oficiri videli, je, da so tako podkovani. Je na teh ustanovah v Vipavi, vzgojnih, verskih in izobraževalnih, ste preživeli koliko, skoraj 40 let? 39 let. Se pravi, najprej kot dijak, potem maturant. A ja, tisto je pa še več. Še več? To je pa potem še 4 leta več, se pravi 43. To samo kot učitelj, profesor, predavatelj. 39. In potem še svetovalec, kaj ne? Ja. Šolsko svetovalno službo sem potem še vodil. Bili ste tisti, ki ste menda eden od pobudnikov, da bi se srednja verska šola odprla širše, in bi postala iz nje škofijska gimnazija. Ja, v tistem pripravljalnem odboru sem bil. Takrat je škof najprej od mene zahteval, da naredim analizo, za koliko časa, kot sociolog, ne, za koliko časa jamčim, da bo dovolj dijakov, ker mi smo je gradili ne z nekim kapitalom, ampak dobesedno iz miloščine, nabirke so bile. No in sem naredil analizo in sem rekel, da jamčim za 20 let. In potem je škof me to rekel, potem se lotimo te gradnje. Ne? Ampak teh 20 let je že minilo zdaj. Se pravi, če bo zdaj kriza, nisem več kriv. Ampak je zaenkrat je v redu. Kako na gimnaziji. Kako ocenjujete njeno kvaliteto? Glede ja, tudi na druge gimnazije? Ena zadeva je, da smo majhna gimnazija, se pravi, vsak profesor pozna vse dijake. In tudi, ko so v zbornici, smo se pogovarjali, kdorkoli je o komorkoli govoril, smo vsi vedeli, se pravi, majhna. Po drugi strani, ker je majhna, se tudi dijake lahko lažje počutijo, ne samo kot en atom v sistemu, ampak... Vsak je vedel, da ga vsak profesor pozna. Ne? Z tega vidika je to gotovo kvaliteta. Potem, kar se tiče verskega kurikula, praktično nismo imeli veliko več, smo imeli praktično samo verouk. Ne? To je bilo, kar je bilo verskega. Eno uro na teden verouka. Ampak večina profesorjev je bilo vernih. Je tudi pri matematiki, ki je tako bi rekel, neutralna disciplina, lahko neveren profesor, lahko kakšno bi rekel, zbadljivko napram vere, ali pa veren
tudi, bi rekel, na nek način svojo vero, tudi preko matematike posreduje. Z tega vidika je kvaliteta teh cerkvenih šol. Ne? Mm-hmm. Se radi vpisujejo? Zaenkrat, pri nas je približno, vsako leto je bil en par več, kot smo jih je bilo vpisanih, kot se jih je potem lahko sprejelo. Letos mislim, da bo nekako ravno toliko vpisanih, kot, oziroma je že vpisanih, kot je bilo potem sprejetih. No, vi ste kot profesor znali zelo popestriti tudi dijakom njihove dneve, pripravljali ste jim tudi posebne dneve duhovnosti, jih celo odpeljali domov na vaš dom v Dole, ne? Tam pa so izkušali marsikaj. Kakšne izkušnje so dobili pri vas? Torej, oni so se preselili 300 let nazaj, to je bil časovni stroj, ker moja hiša ima na vratih letnico 1711, ne, se pravi, zdaj že 300 let. Ja, spali so na senu ali pa v šotorih. Razen, če je bilo slabo vreme, smo imeli blazine tudi notri, se pravi, že to je bilo. Potem obdani smo bili popolnoma z naravo, okrog in okrog. To je v bistvu jasa sredi gozda. Nobenemu nismo šli na živce. Potem vsak večer je bil kres, če je bilo primerno vreme. Vsak dan, to je pa spet bila pedagoška finta, da sem imel čim manj problemov z disciplino, smo vsak dan delali dolge pohode, tistih 15-20 kilometrov. Na okoli. Ja. Ja, kaj pa vaše predajanje, vaših duhovnih, psiholoških izkušenj, celo s hipnozo ste jih seznanjali in z izganjanjem hudiča? Ne, z izganjanjem hudiča ne, sem jim samo, kar se tiče, se zdaj sem tudi egzorcist, šele zadnje leto. Ne. Aha. Sem jih zlasti večeri in popovdne, dopovdne je bila, bi rekel, fizkultura. Popovdne in večeri so bili pa tematski. Ne. In takrat, ko sem jaz te stvari vode, je bil zelo aktualna new age, to se pravi razne te bioenergije in klicanje duhovnosti. Novodobne duhovnosti in te zadeve. In v okviru tega sem jim tudi pokazal hipnozo, ampak samo pokazal to, da so videli, kako to zgleda. In sem jim potem razlagal, kako dejansko mnogi hipnozo zlorabljajo za to, da pa v bistvu se prodajajo kot bioenergetiki ali pa celo s kakšno magijo se ukvarjajo. Ne? V bistvu je tukaj v ozadju mnogokrat hipnoza, ki je zlorabljena. S hipnozo se da tudi veliko dobrega narediti v terapijah, ampak to mora biti strokovnjak z licenco. Ne? Drugače pa je pa ogromno teh, ki pa so šarlatani, ampak masno služijo. Ma ne kot hipnotizeri, ampak kot bioenergetiki in tako. Upam, da ne boste hipnotizirali sedaj mene med najinim pogovorom. Ker recimo, ko nekoga hipnotiziraš, mu lahko da posthipnotično povelje. Recimo dan, dva, tri, se bo, recimo, da ga boli zob, ga bo potem dan, dva, tri in ga ne bo bolil, ampak potem ga bo spet začel ko posthipnotično povelje. In hočem reči, mnogi danes služijo na ta način, da kot bioenergetiki ga hipnotizira, da posthipnotično povelje in dva dni se dobro počuti, na tretji dan je pa ravno tako na psu, kot je bil prej. In spet, to je neko programiranje ali kaj človeka? In, ja, hipnoza še danes ni točno. Hipnoz pomeni spanje. Ne? Se pravi, v takem nekako, v takem stanju se kot v spanju. Ne? Tistem rahlem spanju, ne globokem. Jo, kje ste se učili hipnoze? In kaj vas je pritegnilo, da ste prišli do tega? Ja, zato, ker sem pri psihologiji sem to kazal, pokazal, ma samo zato, da sem potem dejansko pokazal, kakšne so možne zlorabe. Drugače pa, ja, nič. Ene dva, tri priročnike sem dobil, takrat iz Beograda, in potem sem poskušal in je uspelo. Ne? Je pa res, da nekdo, recimo nam je še doktor Testenjak pri psihologiji govoril tudi o hipnozi. Ampak je tudi metode zelo poznal, on je poskušal in pa ni uspelo.
Ni uspelo. Ni uspelo njemu. Jaz sem pa poskušal, uspelo. Ampak potem, ko sem prav zaradi tega pogledal v priročnike, zakaj njemu ni uspelo, je pa spregledal na čisto majhno podrobnost. Lotil je hipnotizirati se svojega sošolca. Se pravi, s tem, s tistim, katerim sta bila skupaj. Za začetek moraš nekoga, s katerim imata veliko distanco, se pravi, ki ga skoraj ne pozna. Ki nisi v stiku z njim. Nisi v stiku z njim. Uh-huh. In potem prej zapade v hipnozo. Ne? Interesantno. Ampak zdaj že, odkar ne predavam, se pravi, mislim, da je že 15-20 let, nisem več potem nikoli več hipnotiziral. To je bilo samo učni pripomoček, da sem jim potem lahko jih malo posvaril v zvezi s to New Age-ovstvom. Posvaril, ja, posvaril, ampak mislim, da je to dijake zelo zanimalo, ne? Ja, ja, on bi radi, da bi kar naprej. Nisem hotel potem več. Ja. Kaj pa izganjanje hudiča? Rekli ste, da ste zadnje leto tudi uradni izganjalec, egzorcist koprske škofije. Ja. Je morda pripomogla k temu tudi tista izkušnja, ko ste vrageca ulovili doma v župnišču? A, tisti mu bi pa bolj rekli udbovski sodelavec. Kaj se je zgodilo takrat? To je bilo v župnišču v Ajdovščini. V Ajdovščini. Tam po letu 80 smo imeli, jaz smo takrat 20 let sem tudi odborom ohorjeve družbe. Uh-huh. No, in smo imeli v Cankarjevem domu v dvorani občni zbor. In takrat sem jaz potem, socialistična zveza daje svoje listo, in sem potem jaz vstal in šel in predlagal svoje listo. Uh-huh. To je bil šok. In potem so bile volitve in je moja lista dobila 2 glasova več kot socialistična. No, potem so rekli, da jih en par bilo na straniš, da moramo še enkrat ponoviti. Potem so pa 2 glasova oni več dobili. Ne? Aha. No, ampak tisti iz socialistične zveze, ki je tudi danes še diplomat nekje, je sosedu rekel, ta hudič se me bo zapomnil. To je pa potem on meni povedal. To je pa on meni povedal. In čez 14 dni se je potem je prišel nek bivši zapornik, ko sem jaz prišel v župnišče. Zvečer sem zaklenil in že odhajam spat po stopnico gor in slišim, da je v kleti nekaj zaropotalo. Rekom, kaj se sem zaklenil in vse. In potem odprem klet in vidim nekoga dol, tam, v kleti. Jaz hitro klet zaklenem. Sem rekel, se ne bo ušel, tukaj ne bo ušel. Telefoniram na policijo in da imam tatu v župnišču. Ne moremo priti, ne moremo priti, smo trenutno vsi na terenu, razen eden. Jaz potem tam zaklenem, sem rekel, bomo pa čakali. In stojim na verandi in potem pa vidim, da je Marica prišla do cerkve in odpeljala. In odpeljala, se pravi, niso hoteli priti. Potem se pa spomnim, da neko okno iz kleti pa nima tisti garter. Uh-huh. In grem hitro pogledati okrog, je bil ravno 3/4 je bil že zunaj. Jaz vzamem kolke, je bil tam in grem tako, in to je do 200 metrov do policije, ob 10 zvečer. Se rekel, samo en korak napačno, pa ti bom noge zlomil s kolom. In tako ga pripeljem do policije, pozvonim, tam je bil že čist priden tisti tat. Sem rekel, tukaj imate, ker ga niste prišli sami iskati. Ja, bili ste izjemno pogumni. Jezen sem bil in takrat se danes ne bi tega več naredil. Ampak takrat sem tako jezen. Vedel sem, da šprinter sem bil. Ne? Uh-huh. Vedel sem, da če bi bilo kaj, me ne bil tisti ujel. In potem, on je bil tako preplašen, tako šokiran. No in potem so prišli potem kriminalisti, vse vzeli tiste prstne odtise in to. In potem pa čez približno en mesec pa dobimo obvestilo, da je oproščen zaradi pomankanja dokazov. Je pa po drugi strani, se pa spomnim, ko so ti domači policisti tudi v prometu urejali. Vem, da je 2x se je to zgodilo. Ko sem šel po cesti, je dal tablico, da bi na stran, ko je zagledal mene,
Pišite naprej. Samo naprej. Samo naprej. Niso hodili nobenih stikov več imeti. Morda se je bal, da bi vi hoteli, da se spove pred vami. tako da so videli, da nema. Je smel veliko sreče, bolj kot pameti. Ne? Po angel varuh je tudi delal. Kaj pa vas je pritegnilo k temu, da ste postali egzorcist? Je to... O, nič. To pa mi ni nič pritegnilo. Egzorcist je lahko v škofiji nekdo, ki je pač teološko močno podkovan in pa tudi psihološko. Uh-huh. In kar se tiče psihologije, pa jih ni veliko v naši škofiji. Zato, ker ogromno, ki jih pride k egzorcistu, ugotoviš kasneje, da je psihičen bolnik. In takega je treba pripričevati in ga nekje dobesedno siliti na igre, na terapijo, ne pa k egzorcistu. Tako da tudi jaz, ko prihajajo k meni tudi zdaj v sedanji praksi, od 10, 9 je takih, ki imajo predvsem rane iz otroštva in pa potem tudi kakšne psihološke probleme. Potem tukaj res, da hudič to lahko zlorablja in... In vstopa skozi te rane. Skozi te rane, ampak ni pa tista obsedenost, ki jo, za katero bi jo mora biti ravno egzorcist. Če je z takega človeka, potem prepričam, da nekje eno normalno duhovno življenje vzpostavi, redno zakramente prijema, hodi k maši, Božjo besedo prebira, potem se problemi veliko bolj ublažijo. Čeprav rane od otroštva pa v bistvu do konca nekako malo skelijo, ne? Ampak so obladljive. Mislim, da nekako premalo razumemo tudi to delovanje duhov po našem grehu. Kaj je temeljno, ko pridejo ljudje k vam? Ali morajo iti morda najprej k spovedi, da se osvobodijo svojih grehov, da se jim izbrišejo, da se tudi umaknejo ti duhovi, kajti po vsakem grehu nekako nas hoče hudobni duh držati, ne? Ja. Je to temeljno zdravljenje? Torej, gotovo. Moja naloga najprej je, da je par ur pogovor, lahko to je več 2-3 pogovore in potem se nekako domenijo za eno, govorim zdaj za te, ki v bistvu niso obsedeni, ampak samo veliko nekoliko, jih draži hudič. In potem, ko se to nekako doseže, potem kaj posebno drugega ni potrebno. Ne? Ko, torej, jaz navadno potem nočem spovedati, če želi tudi tistega, ne? Ampak ne gre k svojemu duhovniku, če izrečno želi tudi jaz. Ne? In potem, ko se te stvari uredijo, potem dejansko rane iz otroštva ostanejo, ampak obladljive. Ne? In potem korenine išče drugje, ne več v hudiču. Namreč težje je iskati korenine v ranah otroštva, recimo zlorabe od staršev. Ne? To je težko človeku razmišljati, da je bil zlorabljen od svojih staršev. Lažje je kriviti hudiča. Ne? Torej, v največjem odstotku ljudje, ki iščejo pomoč pri egzorcistu, pravzaprav ne potrebujejo njega. Potrebujejo pa duhovnika. Potrebujejo duhovnika, da se spovejo, da začnejo živeti po veri, po zakramentih cerkve in tako, da prejemajo redno zakramente in molitev verjetno, ne, tudi branje svetega pisma. Božja beseda, tisto ne marajo hudiči. Da bi mi naš um preobražali z Božjo besedo iz posvetne miselnosti v Božjo miselnost. Tako. In če preoberemo Božjo besedo, potem Bogu zaupamo. Potem se zavedamo, da je hudič kot pes, ki je silno nevaren. Lahko človeka dobesedno močno rani, pa celo raztrga, ampak je pes na verigi. Ne more do nas to reče mi. Zdaj, to je pa tisto, kar sem jim tudi potem, ko sem govoril o hipnozi, ko sem jim razlagal te zadeve, sem rekel, kadorkoli se začne z navadnim, bi rekel, že horoskop je lahko problematičen. Potem razne druge zadeve, bioenergija in podobno, takrat stopiš v ris. Se pravi, takrat prideš v tisti ris, kjer lahko hudič deluje. In se pravi, takrat si silno ranljiv. Zdaj, če je to, bom dal primer, bioenergetik,
ki ni satanist, ampak pač samo hoče služiti ali pa ima, nekateri imajo res to naravno energijo, da tudi lahko zdrave so tudi nekateri svetniki. To je duhovni dar gotovo, ja, ne? To je tudi duhovni dar, ampak če pa prideš v satanistu, v roke, so pa strahotno zakomplicira. Dam primer enega duhovnika, malo starejšega od mene, imel hude težave z bolečino v hrbtu in glavi in so mu svetovali nekega bioenergetika tam na Primorskem in je šel k njemu. Je rekel, da je kar par určakov, toliko je bilo v čakalnici. Ko je prišel k njemu, je potem sedel, malo ga je on izpraševal. Dobro, je rekel, bomo zdaj mi vašo auro počistili in vse te zadeve. Ne? Je položil roko na glavo, odskočil, je rekel, vi ste duhovnik, vi ste duhovnik, marš ven. Se pravi, s tem se je izdal, da je bil on satanist. Ne? Rekli ampak, ste, nekateri imajo takšne darove duhovne, da lahko tudi ozdravljajo denimo ljudi in tako naprej. Kako naj recimo, primer Humar, vse tukaj. Ta, Juri Humar. Ja, to je bil duhovnik. Ki se je z magnetizmom ukvarjal. Ja, ja, se to je to. Takrat se je rekel temu hipnotizem, ne, da so drugi izrazi. Ne. Kako naj nekdo, denimo, ki naj sedaj posluša in čuti, da ima morda neki poseben duhovni dar, preveri ta dar, da bo gotov, da je to res Božji dar, da ni to iz kakšnega drugega vira, kajti tudi vemo, da iz negativnega vira lahko prihajajo takšni darovi. Ja, jaz sem diakon, ko sem takrat jim razlagal. Najprej sem jim rekel, kada bom jaz kaj bolan, jaz bom lepo šel k specialistu, zdravniku in molil zanj, da bi postal pravo diagnozo in pravo terapijo. Če Bog nam je dal medicino za to, da ko sem bil na operaciji in tako, vedno sem za tistega človeka molil in za pravo terapijo. In vedno me je Bog uslišal. To je zame ključno zadeva. Ne? Celo piše zanje Sveto pismo, da smo dolžni izkazovati zdravnikom posebno spoštovanje. Ne? Tako je. Tako da jaz, tudi če ne vem kaj, jaz bi šel vedno k zdravniku, nikoli nekomu, ki pravijo, za katero bi rekli, da ima moč ozdravljene. Ne? Pa tudi, če je svetnik. S kakšnimi problemi pravzaprav pridejo ljudje k vam na tem področju? Kaj jih največkrat mori? Kaj vi ugotovite pri njih? Kje so bile vstopne točke, odprta vrata, morda za delovanje in nagajanje hudobnega duha v njihovem življenju? Ja, največkrat je bil ta scenarij, kot sem že rekel, rana iz otroštva, ki te spremlja vse življenje. To je pa nek nahrbtnik, ki ga treba potem vse življenje nositi. Seveda pravilno nositi. Ne? Zdaj, da bi se človek, marsikdo, da bi se tega rešil, potem pa gre, danes bom rekel, na internet, ta je sposoben tega, on gre sposoben tega in potem gre tja. In potem sem se večkrat srečal s takimi, ki so potem dejansko prav satanistom, tisti, ki so k meni prišli, niso potem se prav z njimi srečali, ampak šarlatani, ki so masno služi, se pa, in tam pa je dejansko, zapravljaj čas. Se malo boljše počuti, sem poznal en primer, imel nekdo raka in potem je hodil k takemu bioenergetiku. Ne? Potem, ko je ugotovil, da je vedno slabše, je bilo pa že vse prepozno. Ne? Se na nek način, se je naš Drnovšek bil tak primer, ne? Ki je bil pa tako pošten, da je potem, predno je umrl, je šel v klinični center in je rekel, da je naredil napako. Ne le mi lajki, ampak tudi vi posvečeni duhovniki lahko pridete v tak primež, da nimo duhovnik v primežu med obema vojnama in treh režimih različnih, kaj ne? Ste napisali knjigo o rojaku z Primorskega Filipu Terčelju, ki je bil ubit, kaj ne? Kaj vas je pripeljalo do tega, da ste začeli tako globoko raziskovati njegovo življenje, napisali življenje pis o njem?
Ja, v Štorjah sem in tam je rojak štorski. Ne. Vsak dan grem mimo njegovega, več kot 3-metrskega kipa. Uh-huh. Tam. In pa potem pa živel je v najbolj strahotnih času, kar je možno. Nobeno stoletje, razen 20. ni imelo dveh svetovnih vojn. Ne. On se je rodil v bistvu v Rajnki Avstriji, takrat do leta 900, oziroma do prve svetovne vojne, živel normalno. Potem je tukaj v Ljubljani je bil potem študiral in to. Potem je šel v Italijo, je potem živel pod fašizmom. Potem je pobegnil v Jugoslavijo in leta 1946 se je želel vrniti nazaj na Primorsko. Je šel za en teden v Davčo in tam je bil potem umorjen. Mislim, duhovnik, ki je vse življenje se žrtvoval za narod, je bil dejansko potem prav od komunistov umorjen. Verjetno zato, ker takrat so hoteli cerkev absolutno oblatiti, če da je dela z okupatorji. On pa je dejansko že od leta 20 trpel najprej od italijanske okupacije do smrti. Potem je bil zelo znan, ker je okrog 120 njegovih pesmih tudi prepevamo v cerkvi, ker je, torej je bil tudi pesnik ja. Uh-huh. In mnogo znane pesmi so njegove uglasbene. Torej, zelo popularen in so se ga znebili prav zato, da ne bi imeli neke ikone, na katero se lahko duhovniki sklicevali. Mm. Kaj pa razodevajo druga njegova pisateljska dela? Kaj ste raziskali? Torej, on kot pisatelj, kot prozaist, ni tako močen kot v poeziji. Mm-hmm. Vsekakor je bil pa tudi velik pomen njegovega pisanja, ker do leta 27 je še dokaj ni fašizem vsega uničil, je lahko te svoje povesti, črtice in to izdajal, tako da je ljudi šoli in pri veruku se ni smelo več slovensko uporabljati, tako da je dejansko so jih učili, jih je učil preko tega slovenščine, lepe slovenščine, uh-huh. Ljubezen do svojega naroda in to je bil potem na ta način, dokler je mogel, je nekako se upiral fašizmu. Uh-huh. Vi niste raziskovali le njega, njegovega življenja in napisali te knjige, Duhovnik v primežu dveh svetovnih vojn, treh zločinskih režimov, Filip Terčelj, ampak ste izdali tudi zgodovinske zadeve, ki ste jih raziskali v župnijah, kjer ste delovali, Mozaik krščanstva ob mrzli reki, 250 zgodb iz preteklosti ajdovske in šturske župnije. Okoli 20 let ste delovali v ajdovski župniji, kaj ne? Točno 20. 20 let? Ja. Zdaj sem pa od leta 2012 pa v sosednji župniji, 5 minut stran, to je pa Štorje. Vmes je pa mrzla reka, to je Hubelj. Vas je kot sociologa verjetno zanimalo to življenje ljudi, ta zgodovina? Ali torej, kako? Kako da ste se toliko vredno, poglabljali? Torej, jaz sem s kmetov doma. Če hočeš drevo poznati, ali je zdravo ali ni, moraš vedeti, kakšne so njegove korenine. In zgodovina nekega kraja, zgodovina neke župnije, to so v bistvu korenine. In vedno, kada sem počel na novo župnijo, sem se skušal najprej vsej površno pozanimati za zgodovinske dogodke tistega kraja, da sem potem prej spoznal dušo, ker vsak kraj ima svojo dušo. Svojo mentaliteto, bi rekli bolj. Tudi svojega angela varuha? Kako? To bom povedal. Na drugem svetu. Ja. In zato sem potem tudi, da bi ljudje nekje spoznali, kje deluje njihova župnija, kakšno preteklost, s kakšnimi problemi so se predniki srečevali. Uh-huh. Mislim, da je to zelo koristno. Ko človek pozna zgodovino, potem vidi, da stari časi niso bili nič bolj lepi, kot so danes. Vedno govorimo o lepih starih časih.
strahotno trpljenje je bilo tudi v starih časih. Vaš pogled na zgodovino pač razodevajo tudi vaša pisanja, denimo knjiga Župnija Dornberg. V stiskalnici zgodovine. V stiskalnici zgodovine. Že v naslovu povedal vse. Ja, tu ste predvsem, kolikor sem zasledil, se posvečali tudi resnici in povedali, da človeška zgodovina je končna, večkrat prašna, polna resnic in dokazanih laži, ter netočnosti. Točno. Kaj to pomeni? To pomeni, da zgodovino vedno pišejo zmagovalci. Se pravi, mi smo zdaj že od leta 90 samostojno državo, ampak zgodovina, da bo res popolnoma objektivna za to obdobje po drugi svetovni vojni, potreba še nekaj časa, da bo potem prišlo vse na dan. Vse pozitivno in tudi vse negativno na obeh stranih. Na obeh stranih? Ja. Kje je glavni problem za to, kaj ti denimo desnica, očita levici in staremu režimu, tistim, ki so še nasledniki tega? Ja, ko sem rekel na obeh stranih, sem mislil tudi na prvo svetovno vojno. Ker na prvo svetovno vojno, v drugi svetovni vojni, recimo na nek način, se je boril ateizem proti krščanstvu. Uh-huh. Komunistični ateizem, ne? Znači, v prvi svetovni vojni zame je bolj britka prva svetovna vojna, ker so na obeh stranih molili rožnvenc, na obeh stranih so zastave blagoslavljali duhovniki na italijanski in na avstrijski in podobno zadeva. Tam se je pa dejansko je bil pa spopad med samimi katoličani. Ne? Se pravi, z tega vidika je najbolj zastrupila, bi rekel, najbolj zastrupilo krščanstvo je prva svetovna vojna. In to, kar se je dogajalo med obema vojnama, je bilo tako zaznamovano s tem, da dejansko so ta prazen prostor, ki se je krščanstvo zgubilo s tem, ko se je izneverilo pač in prijelo orožje v roke, govorim v prvi svetovni vojni, in je potem ta prazen prostor komunizem krepko zlorabil. In kako vi vidite danes ostaline te polpretekle zgodovine in njenega režima? Ja, jaz sem takrat bil v Ajdošu leta 90. Sem ne par pridih na začetku, ko sem videl ta zanos krščanskih demokratov in drugih. Zdaj, kaj imamo novo državo, sem rekel več stvari. Prvič to sem, zakaj, veste, zakaj so Izraelci 40 let hodili iz služnosti v Izrael, čeprav bi lahko v par mesecih prišli. Zato, ker tisti, ki so živeli egiptovsko služnost, so imeli sprogramirane možgane na suženstvo. Tudi, če bi prišli po dveh mesecih v svojo novo deželo, ne bi znali živeti. Ne bi znali živeti. In dejansko tisti so pomrli in šele naslednja generacija je bila sposobna potem, bi rekel, to deželo prevzeti in potem pač z njo gospodariti. Mislite, da to sliko lahko podobno reflektiramo tudi na našo? In sem rekel, ne mislim, da se bo to čez noč zgodilo. Vsaj 40 ali pa 50 let bomo potrebovali, da se bo vsa resnica prišla na dan in da bomo res svobodno razmišljali. Ker možgani so čudovit instrument, ima tisto, kar v otroštvu se ti sprogramira, vse potem lahko marsikaj spremeniš, ublažiš, smer nekoliko popraviš, ma osnova je še zmerno tista, ki je bila v otroštvu sprogramirana. Ampak vendar je človek razumno bitje in je dobil svobodno voljo, da se lahko svobodno odloča. Zakaj bi potem to sprogramirano imelo večjo moč, kot pa moč njegove odločitve za resnico? Ja, kot idealist govoriš, jaz kot psiholog. Ko bi se dale rane iz otroštva, tako zlahko, kot si ti povedal, prejiti, vklopiti samo razum,
potem bi in psihologi in psihiatri bili popolnoma brezposelni. Kako gledate na današnjo psihologijo in psihiatrijo? Pogosto slišimo, včasih bi kakšen psihiater bolj rabil sam pomoč, kot pa njegovi bolniki. Ali to res drži? Bom povedal, kako je bilo, ko sem bil prvo uro na predavanju na filozofski fakulteti, ko sem šel tja študirati, ne, pedagogiko in sociologijo. Predavatelj je prišel in rekel, tukaj vas je zdaj 100, mi bomo poskrbeli, da bo jih drugo leto 20. Tisti boste potem diplomirali, ampak itak potem ne boste dobili službe, ker imamo psihologov že za cel Balkan. No in potem sem potem drugo leto, sem res prišel, 22 nas je potem prišlo v tako, psihologija nema nekih receptov pocen, ne. To je garanje. Tisti, ki ponuja neke terapije brez nekega garanja na samem sebi, da se stvari ublažijo, ne pa čisto odstranijo. Tisti, ki bo garal, bo nekaj potem dosegel. Kdor pa upa po hitri poti priti do uspeha, bo pa 10-15 še tako. Poskusi še to metodo, pa še ono metodo, pa tretjo. Ja, vi ste že zelo mladi, morali biti zelo pokončni, pokončna osebnost, izdelana, kajti sicer dvomim, da bi vas škof nastavil za prefekta v malem semenišču, kjer ste bili nekaj let odgovorni za izobrazbo in vzgojo predvsem bodočih duhovnikov. Kakšne so vaše izkušnje iz tistega časa? Kaj je temeljno pri tem vašem delu, pri tem poslanstvu, ki ste ga takrat opravljali, da bi mi pravilno razumeli, ali gre za formacijo, ki je nekaj posebnega, ki zelo odstopa od drugih formacij, ki bi jih pač naj dobil vsak človek za neko pokončno držo v svojem življenju, samozavest, zdravo samozavest in odločnost. Ali je vendarle ta priprava na duhovniški poklic kaj drugačna? No, to je bilo semenišče. Se pravi, srednja šola, dva vidika vzgoja sta bila, en vidik je izobrazba, pač temeljita izobrazba, klasična, se pravi, širši spekter. Zato sem vesel, da sem tudi tam bil kot gojenec, ker sem že pod marksizmom širši vidik imel, nisem imel nekih plašnic. Drugi je pa čist človeški in kot prefekt, kot vzgojitelj, sem moral biti pozoren pa pravzaprav čisto na človeške dejavnike. Koliko je nekje spodbujati jih k ustrajnosti, spodbujati jih med sebojnemu sodelovanju, sprotnemu reševanju konfliktov, ker kjer so pubertetniki, morajo biti konflikti, bokvari, če jih ne bi bilo. Ne? Samo važno je, da se ob tem navadijo potem tudi pravilno te konflikte reševati in se znajo potem skregat, ma čez eno uro potem spet biti dobri drug do drugega. In tudi jaz kot prefekt, ko je šlo kaj narobe, sem tudi povzdignil glas, bil tudi zelo odločen, ampak čez eno uro smo lahko spet brcalo med odmorom žogo skupaj, ni bil noben problem. Ne? Mislim, da je Don Bosco, ki je začetnik oratorijev, dejal, da so vsi ti njegovi fantje pri njem srečni, kajti njegovo delo vzgojitelja je le to, da v njih prepoznava, kaj je Bog v njih položil, kaj jih veseli. Točno. To bi naj bilo torej tisto, točno, čemor bi jih naj usmerjal. Točno. Ni nujno torej v duhovniški poklic. Se razume, da ne. Tudi tam nismo, torej, smo imeli redno duhovno življenje, ampak ne vem, kako je bilo pri spiritualu. Jaz nikomor nisem nikoli, pač, če me je prašal, sem iskreno povedal, kar sem mislil, recimo, kakšen sem imel res, videl, da ima čut za cerkev, da ima rad cerkev. Sem rekel, ti bi bil dober duhovnik, samo preveč len si. Zdaj, če boš lenobo, če boš malo manj len, boš lahko dober duhovnik. Ste koga tudi odslovili? Tudi.
kljub pomankanju duhovnih poklicev? Kljub pomankanju duhovnih poklicev. Nekatere smo pa odslovili, ker smo odkrili, da so bili v bistvu poslani kot provokatorji noter. Dejansko se, recimo, dam primer. Še v prejšnjem režimu? Ja, v prejšnjem režimu, ja. Zdaj govorim še partizanske čase. Vem, nekdo je bil se upisal na šolo v Tacen, ne, za policijo. No, potem je prišel pa k nam in mi smo tam potem odkrili. In potem smo eno leto opazovali in smo videli, da je prišel prav samo zato, da je pač poročil, kaj se dogaja tam, ne. No, potem je pa, smo mu dali na nek način vedeti, da vemo, potem je pa sam šel. Se je sam umaknil. Ja. Kakšne članke ste največkrat pripravljali za strokovne revije, bolj strokovne, Tretji dan, Božje okolje, Bogoslovni vestnik, Cerkev v sedanjem svetu in tako? Ja, spetogorško, mislim, interdisciplinarno, ne, stvari v zvezi z veroukom, v zvezi s družinsko vzgojo, osebno vzgojo, pač tisto znanje, ki sem ga dobil sicer na marksistični fakulteti, ma moram reči, da sem se marsikaj naučil, mislim, so bili nekateri profesori zelo kvalitetni. In tiste stvari sem potem poskušal nekje cepiti na to, bi rekel, teološko deblo. Ja, zares vas občudujem, kaj ti prvič sem prebral, da bi neki duhovnik se tako trudil kot vi za uvajanje tudi verouka za starše veroučencev. Torej, ne le za veroučence, ampak tudi za starše. Izdali ste celo prvi obširen katehetski poskus, priročnik za delo starši veroučencev po drugi svetovni vojni v treh delih, ne, v treh nadaljevanjih, izdal ga je škofijski ordinarijat Koper. To je bil zbornik, ja. Zbornik? Ampak jaz sem eden od avtorjev, ne, notri. Eden od avtorjev. Ja. Vsi, ki smo pa nekje v tiste ekipi bili, smo silno poudarili, da glavno delo je te starši. Tisti, ki lahko vero prenese na otroke, ni duhovnik, ni verouk. V osnovi starš. Star. Mi moramo duhovniki, kateheti, tako vzgajati starše, da bodo oni znali potem se pogovarjati o veri z otrokom, otroku pripovedovati, kaj njemu vera pomeni. Ko se otrok in pubertetnik upre, da bo hodil k maši, povedati, kako je on doživljal mašo, kako je tudi njemu bilo likrat dolgočasno, pa vendar mu je potem Bog pomagal, da je potem tisto krizo prebodil, je zdaj vesel, da je verni in podobno. O teh stvarih se morajo starši in to je tisti verouk. Jaz sem več dobil od mame, kot pa od malega semenišč, kar se tiče verskih drž. Več od mame, kot pa iz malega semenišča plus fakultete teološke in semenišče v Ljubljani. Več bolj zaznamuje otroka in njegovo vero starš, kot pa potem. Tisto je potem lakiranje po vrhu. Ne? Tisto je zgled je pomemben. Zgled je pomemben in tiste drže. Način razmišljanja, ki ga dobi pri svojih starših. Kje se danes nahajamo v slovenski cerkvi, evropski cerkvi, tudi vesolni na tem področju odnosa starši, njihovi otroci, verouk? Ja, če še prej nadaljujem, tisto, kar sem prej, jaz sem tudi staršem stalno poudarjen, tudi sem imel veliko srečen za starše, ker na prvo obhajilo sem starše tako pripravljal, in nič jaz osebno. Samo sem jim dajal kateheze, pripravo na spoved, jih je bilo enih pet, in pripravo na obhajilo, enih pet, najprej za njih, kaj je, za kakšno vrednoto naj bo to za njih in potem, kako naj to otroku posredujejo. Tako da so v bistvu, kjerkoli sem bil, starši imeli pripravo za prvo obhajilo. Jaz sem potem na koncu samo še vaje imel in podobne zadeve. Res pa je, da pri vsakem etapi te priprave sem pa se z otrokom pogovoril. Se pravi, je prišel otrok na pogovor skupaj s enim od staršev. In moram reči, so velika večina je zelo dobro pripravila svoje otroke. Koliko se je to danes prijelo v slovenski cerkvi? Kje še prakticirajo ta verouk za starše, morda v Sloveniji?
Ja, zdaj veš, sem na slepem tiru v vlak. Ne? Je, torej, vidim vse v Štorjah, ker sem, jaz torej nimam nič v zvezi s katehezo, ampak vidim, da župnik se veliko srečuje starši. Veliko se srečuje starši. Ker če starši tega ne naredijo, potem mi jim lahko damo kot duhovnik informacije, se pravi podatke. To je tisto, kdaj se je Jezus rodil, kje se je rodil, koliko evangelijev, koliko je Božjih oseb. Ampak to ni vera. To so informacije. Ma tiste drže, pa lahko, tisto pa lahko... Izkušnja. Lahko okuži samo starš. Lahko okuži samo starš. V osnovi, ne? Ja. Ali pa stari starši so tudi zelo. Dam primer. Vem, pri enem od pogovorov je eno dekle izredno lepo. Tudi sem dal tako vprašanje, ki ni bilo dovolj samo znanje, ampak tudi razmišljanje. In tako pametno. Sem rekel, kako te je mamica to, te je pa res lepo pripravila. Ne, je rekla, mamica ne zna. Me je peljala k noni in mi je vse to nona navčila. Nona navčila, še mamico zraven. Ja, hočem reči, none imajo ogromno, stari starši imajo tukaj lahko ogromno vlogo. Tudi sedanji papež zelo poudarja to. Tudi, kar se tiče prenosa vere, imajo stari starši veliko vlogo. S svojim pogumom ste se po vojnih letih izkazali tudi kot, ne vem še, kaplan ali že župnik tukaj pri Vipavi, ko ste začeli uvajati misijone in tudi velikonočne procesije. Takrat, če to ni bilo dovoljeno ali kako? Ne, zvezi s procesi, kar se tiče procesi, se je Ajdovščina, kljub temu, da je tudi tam partija na oblasti, moram reči, da tudi tisti komunisti, ali so imeli verne žene, ali pa stare, starše, zelo verne, tako da kakšnih v samih mestu Ajdovščina, kjer sem jaz bil za župnika, nisem sej na zunaj opazil kakšnih, da bi mi kdo metal poleno pod noge. Potem zelo sem bil povezan s starši in ker sem bil starši povezan, sem bil potem tudi z otroki in tako da, glede tega, se ne morem pritoževati, sem je kar dobro odnesel v tem mestu. Ker tudi tukaj po vojni je bilo namreč nekaj učiteljic, ki so pod fašizmom, bile ciljno preganjene v Južni Italiji, po vojni so pa tukaj učile, ampak so bile verne in so hodile k maši. Tudi v tistih najbolj trdih časih tistih žena niso zlomili in potem so dobili korajže tudi nekateri ostali učitelji in profesori, tako da tudi v šoli niso imeli take moči. Tako da tam smo bili taka oaza, glede tega. Ja, za vas je značilno tudi, da ste uvajali veliko različnih skupin v vaši župniji, predvsem mislim na Ajdovščino, kjer ste najdlje delovali, tako molitvene skupine, zakonske skupine, kakor tudi skupino za starše menda, ne? In ste začeli spodbujati neke drugačne oblike dela v skupinah. To je bilo vendarle nekaj novega. Najprej je duhovnik le predaval, vi ste začeli drugače, kako denimo v mladinskih skupinah? Ja, začetka prvo leto, torej nas so učili pametno na fakulteti, v eni prvo leto treba opozovati, ne vse prevrniti. Kakšni ljudje so? Ja, se pravi, prvo leto sem po, tako kot je bilo prejšnjo leto, oznanila so bile kakor lansko leto, ne. Potem sem pa počasi začel spreminjati in dejansko sem potem, moj prednik je bil pa tudi, tukaj sem bil tudi privilegiran Albert Mretlikovec, ki je bil vodilnih katehetov po vojnih, tudi tisti veručni učbenik do osamosvojitve je bil on eden od glavnih avtorjev in on je že silno poudarjal vlogo staršev. Tako da tukaj sem jaz samo štofeto sprejel in starši so radi prihajali, ker sem govoril o tistih problemih, ki jih oni srečujejo vsak dan, dejansko vzgojnih. In vmes potem pa tudi, jaz nisem kakšnih svetopisanskih predavanj imel za starše, pač nekaj evangelije bi izhodišče, ampak potem takoj prišel na njihov teren, kako se da potem te stvari dejansko uporabiti v vsakdanjem življenju, v kuhni, v dnevni sobi, na vrtu in podobno. Kakšno vlogo pa ste odigrali za slovensko cerkev
Namreč bili ste kar nekaj let tudi član sveta za semenišča pri jugoslovanski škofovski konferenci, še takratni, ne? Ko še ni bilo slovenske škofovske konference. To je bila pa ena od komisij, ki praktično je bila bolj na papiru. Smo se sestajali, to je bilo bolj, informacije smo se izmenjavali, recimo dobre prakse. Z Hrvaške, recimo, na Hrvaškem smo kaj izvedeli, kako oni, recimo, nekatere probleme urešujejo v semenišču, oni so pa naše načine probleme. To je bilo bolj izmenjava informacij in to je bilo koristno. Uh-huh. Izmenjava informacij, le? Drugač pa skupne načrtovanje ni bilo, ker je kulturna razlika, recimo, me neko Dalmacijo, Bosno, in pa Slovenijo, to je velikanska razlika. Ne. Kaj pa kot član medškofijskega katehetskega sveta? Ja, tam smo pa bili v bistvu tisti cenzori, najprej pobudniki za razne izdaje katehizmov in pa potem cenzori v tem smislu, da smo potem kritizirali, kaj ni prav, kaj je dobro in podobno. Tudi zelo zanimivo, da je bil na nek način vaš prijatelj že iz najbolj ranega otroštva, pravzaprav že pred rojstvom, kasnejši minister v Demosovi vladi, Izidor Rejec, ne? Točno. Ki vas je celo čuval kot malega dojenčka. Kako je bilo to? Je zanimivo, vendarle, da nam to... On je bil sosed, ampak to je 10 minut stran. On je 8 let starejši od mene. No, in ko je mama mene imela, potem je njegova mama, po mojem, so strašno prijatelji. In je mama jamljala, kako je skrbi. In potem je ona poslala njega in je potem dejansko me pestoval, potem pa me lovil, ko sem uhajal. Yeah. Tako da tesno bila povezana takrat. In pa tudi potem, ker je bila še revščina, on je potem že potem kasneje postal direktor Alpine Mercatorja, potem minister. To me do nove maše je me podpiral tudi to besedno finančno. Ne? In novo maše praktično kot velik organizator je praktično on vse vzel v roke. Čeprav ste že po krstu in po vašem duhovniškem posvečenju poseben prerok, ampak vendarle vi ste že v 80-ih letih imeli preroške napovedi za družbene spremembe in izzive v današnjem času, ki so se pojavili danes ali pa v zadnjih letih, naval migrantov, denimo, ja. In tudi klimatske spremembe in tako. Ja, to je pa... Tiste podatke, ki sem jih dobival na sociološkem področju in pa tudi na teološkem, Stara zaveza je prava enciklopedija, če je znaš prav brat, tudi za sedanji čas. Mi je jasno govorila, da Evropa bo izumirala, to je treba biti samo seštevati, je treba jim pa odštevati, da to ugotoviš. Tudi za ekološke probleme enako? Najprej za, bi rekel te... Migrante. Ne, ja, migrante. Migrant gre, kjer je prostor. Če na vzhodu je družina ima 5-6 otrok in če jih je pri nas 1-2, potem je popolna, vedno je bilo v zgodovini tako. In tudi danes je ista problematika, stari in novi zavezi. Človek je migrant, pač pride tako hude situacije in greš tja, kjer upaš, da boš potem lahko preživel. Ne? In tako dejansko se pomikajo ti migranti iz teh bližnjega vzhoda. Ne? Tako kot od leta 1870 pa do prve svetovne vojne, mislim, je okrog 300 tisoč Slovencev šlo iz Slovenije. Mm-hmm. Se pa v Ameriko, po celo Egipco, recimo Aleksandrinke. Hočem reči, se je dejansko takrat do druge svetovne vojne smo dejansko tudi mi, bili Slovenci, bili v mnogoče migranti. Ne? Uh-huh. In to je treba, te stvari je treba opazovati s temi filtri okrog in vidiš, kam stvari peljejo. Da ste zmeraj bili
zelo jedrnat človek, tisti, ki je znal ločiti bistveno od nebistvenega, ločiti zrnje od plev in tako naprej. Je to poseben dar ali se človek tega uči ali kako je to? Ja, no, ta hvala spev je malo prehud. No, tako vas ocenjujejo, tisti, ki vas malo boljše poznajo kot jaz. Ja. Ja, ne vem. Jaz kot otrok sem bil sam, ogromno sem bil sam tudi potem in sem moral, mama je veliko hodila, ker je morala pač kaj zaslužiti, hodila tudi drugim kmetom delati, sem bil cele dneve sam in sem se moral preživeti in sem stvari opazoval, sem stvari načrtoval. Mi je bilo dolgčas in dolgčas je včasih silno koristna zadeva, ker potem se prisiliš, da nekaj začneš ukrepati. Ne? In verjetno so mi takrat možgani tako sprogramirali, da mi to še danes deloma koristi. Ne? Vendarle, vi ste bili pri vseh svojih dejavnosti, ki ste jih opravljali v osnovi duhovnik. In kakšno je bilo vaše osebno duhovno življenje, da ste vse to zmogli? Pred oddajo ste mi dejali, da ste že zgubili precej glasu, ker ste 40 let predavali non-stop v šoli, veruk in ne vem kaj vse. Kakšno je bilo vaše duhovno življenje? Kaj je pomembno? Kaj je tisto sidro, ki vas je držalo, da ste ostali tako trdno zasidreni na tej poti Jezusa Kristusa? Ja, dve stvari. V obeh sem šibek in grešnik, ampak obe stvari imam za važne in se trudim. Nisem vedno uspešen. Božja beseda in Evharistija. Vedno sem se trudil, da se na mašo pripravim, pa ne samo za pridigo, ampak da se pripravim, da se nekje zavem, da ti Gospod z vami, da bo Gospod z vami, ne samo nek avtomatizem. Se pravi, da nekako vse, kar delam pri maši, da skušam nekako osmisliti v tistem trenutku. In pa Božja beseda. To pa je recimo že dolgo časa brevir, to je naša duhovniška molitev, to je Božja beseda, psalmi, ne večinoma. Imam že dolgo časa prakso, da počasi molim, ko pride do nekega stavka, ki me nagovori, ga v bistvu, kot reče duhovni učitelj, nekaj časa prežvekujem. Ne? In potem grem naprej in tako. Se pravi, tisti brevir je kar precej dolg. Je v bistvu na nek način tudi meditacija. Ne? Na teh dveh, ta dva stebra sta, ampak samem v sebi ne bi kakšnega slova spevo tukaj prepeval. No, dobro. Kaj menite, kako bomo v teh nenaklonjenih časih za vero, krščanstvo preživeli z našim krščanstvom? Tukaj imam spet en provokativni recept. Veliko tudi jaz te razmišljam. Ampak vedno, ko me kdo tako vpraša kot vi, govorim za celotno zahodno Evropo, zahodno kulturo. Ker krščanstvo je živo, ampak tam, kjer je v manjšini. V bivši Jugoslaviji, kje je bilo najbolj živo krščanstvo? V Bosni, Hercegovina, kjer so bili v bistvu obdani z muslimani in to. Ne? In tudi že sedanji papež Ratzinger je že predavno pisal, ko bo krščanstvo v zahodni Evropi v manjšini, ampak tisto bo živo. Ker Jezus je govoril o kvasu in soli, ne pa o testu. Mi smo bili v srednjem veku testo, ne? Zato je pa potem včasih do premalj kvasa znotraj in premalj, se pravi, manjšina. In drugi recept, to je pa tisto, ne? Krščanstvo je živo, kadar je preganjeno. Blagor vam, kadar razbodo zadnji mene preganjajo in se hudo zapre vas na živo govorijo. Dokdaj je krščanstvo se najbolj širilo in dalo največje duhove? Do 4. stoletja, ko smo postali potem državna vera, je že hmalj nastala kriza. Se pa je preganjenje. In to se ne bati, da ga ne bo. Ne ti tako, kot nas ne bodo preganjali tako kot Rimljani, ko so jih metali v amfiteatre in podobno. Ne? Ampak tisti pritiski,
ko boš zbiral med vero in kariero, ko boš zbiral med eno ali drugo službo ter poklicem, ko boš zbiral, a boš primer, ko si prej v stiku z mediji, a boš prikrival svoje krščanstvo, uh-huh. ali boš točno tako govoril, kot pač ti mediji nekako polagajo na srce. Uh-huh. Kakšne bi pa bile morebitne težave ali pa skušnjave, da tako rečem, za krščanstvo v časih, ki bi bili naklonjeni krščanstvu in naši veri in nevarnosti, pasti? Podobno vprašanje so me vprašali tudi pri veliko časih dijaki klasične gimnazije. Jaz sem rekel, kako bi jaz najprej kot krščansko vero uničil. Malo provokativno, malo pretiravam. Cerkvi bi dal vse privilegije, dal bi jim ogromno posestv in podjetij, da bi večina energije porabili za tisto, veliko denarja, visoko plačo duhovnikom. To bi bilo veliko bolj učinkovito kot pa tisti komunistični recept. Moja duša poveličuje Gospoda, kaj ti velike reči mi je storil on, ki je mogočen, je bilo vaše novomašno geslo. Zakaj ste izbrali to geslo? Ko sem razmišljal, kje je Bog mene izbral v tisti jasi, v tisti revščini, in potem, ko sem videl, kako dejansko, kljub temu, da sem imel tako šolo, recimo prvih pet razredov, da je ena učiteljica učila vseh pet razredov, ne, se pravi, to je bila taka partizanska šola, še lepo bolj. In da je potem sem končno prišel do cilja, to je čudež. In čudež je tudi v tem, da nisem imel nobenih problemov, nekje logično, kmečka logika bi bila, da bi jaz razmišljal, tukaj je mama, jaz bom zdaj šel v semenišče, potem v bogoslove, ona bo zdaj sama, po zimi recimo tudi par mesecev popolnoma sama, nekaj, in te zadeve, in če bi takrat premagal ta, bi rekel, sinovski čut, jaz moram ostati tukaj, da bom tukaj kmetijo naprej, bi potem dejansko nikoli se ne odločil za duhovnika. Uh-huh. Tako je pa potem prišlo do tega, mama je bila res 10 let sama, ko sem bil jaz v bogoslovju in v semenišču, razen med počitnicam, ne, takrat, ko je največ dela košnja in te zadeve, to sem pomagal in te zadeve. Ampak potem je pa dočaka 90 let in je bila potem pri meni do leta 1997. Uh-huh. Se pravi, je tudi Bog tukaj vresničil tisto, kdor zapustijo očeta ali mamo zaradi mene, dobi potem 100-krat toliko. Ne? Kot sociolog, pedagog, psiholog in duhovnik, kaj bi rekli našim gledalkam, gledalcem? Vsak hrepeni po sreči. Kako bomo najlažje srečni, da bomo dosegli srečo? Že na tem svetu in potem tisto, kar nam je obljubljeno. Jaz ne verjamem v srečo na tem svetu. Ne verjamete? Ne. Na tem svetu so zelo lepi trenutki sreče. Ampak sreča je, že beseda sama pove, srečati. Se srečaš, potem greš na razen, ne? Srečaš s človekom in Bogom, ali kako mislite? Hočem reči, da srečen je vedno trenutek. Če sem prišel, mi govorimo o sreči, srečanje. Se srečaš, spregovoriš... Tudi samim seboj? Spregoviš nekaj besed in tisto mine. Hočem reči, so samo trenutki sreče in hvala Bogu, jaz sem veliko krat doživel kar lepe, zelo lepe trenutke, ampak popolno srečo pa jaz čakam pri Bogu. Na tem svetu boste imeli stisko, je rekel Jezus. Uh-huh. Se čudim, da kljub vsemu, kar sem doživel, da ni bilo še več stisk. Me je Bog še kar v bistvu marsikdaj pestoval. Tako da... Vam je tudi zato ena najbolj priljubljenih pesmi, Kadar sonce gre za goro, mislim jaz na svojo smrt, ko me solzne bodoline Bog presadil v Božji vrt. Takrat v meni se utrne čudovite sreče, kraj. Zadnja solza se utrne, srečen bom na vekomaj. Kjerkoli sem bil v župniji,
ker nisem vedel, kdaj bom umrl, še zdaj tudi ne vem. Sem prosil, da mi to pesem potem ob pogrebu zapojajo. Torej, veselite se nebes, ne? Ja. Ja. Jaz sem zadovoljen. Jaz sem zadovoljen na svetu, da sem z marsičem lahko zadovoljen. Uh-huh. Sreče pa ne iščem na tem svetu. Ne hrepenite po tem, kar je na zemlji, ampak po tem, kar je v nebesih, ne? Nam pravi Sveto pismo, pa s tem zaključiva gospod Zlato Mašnik. Iskrene čestitke ob vaši letošnji Zlati Maši. Obhajali ste jo koncem junija v Šturjah, ne? Zelo lepo so vam pripravili vaši župljani, zares lepo. In tudi moram posebej pohvaliti govornika ob koncu Maše, ki je tako lepo opisal vašo življenjsko pot in res bogato raziskal vse, kar ste v življenju počeli. Tako da res iskrena hvala. Gotovo vam je slovenska cerkev in slovenski narod hvaležen za to, kar ste do danes uspeli narediti na tem področju, kjer ste delovali. To je veliko delo opravljeno. Čestitke in še dosti zdravja vam želimo in trdne volje naprej, da boste lahko še veliko dobrega naredili, morda tudi napisali, kajti to so menda zelo dragocene knjige, tako se je izrazil vaš prijatelj, nekdanji minister, ki je dejal, da najde v njih resnični navdih in da mu veliko pomenijo. Hvala, ker ste bili z nami, ker ste prišli tako daleč, torej iz Vipavske doline k nam v Maribor. Hvala vam za povabilo. Če končam še z eno šalo. Ma, ne bom. Lahko končate? V redu. Ne boste. Hvala. Dobro. Srečno pot vam želimo nazaj, gospod Ivan Albreht, in vse dobro torej. Hvala. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, ker ste bili z nama. Hvala.